Ko sem prišla v Slovenijo, sem ugotovila, kako težko se bo prilagoditi novemu jeziku. Zdaj končno razumem nekaj besed, so pa stvari, ki jih še vedno ne razumem. Ali lahko zidovi kričijo? Lahko čutijo bolečino? Izgubijo dostojanstvo? Ali so te lastnosti značilne le za ljudi? Sprašujem se, ali sem edina, ali drugi tega ne vidijo. Ali je ta družba zbolela za apatijo? Spoštujem, da hoče narod poiskati svojo identiteto. Vendar ne razumem, zakaj bi moral iskati ločeno v drugih kultur. Liberation from the Yugoslavia, the day when we defeated, our forces defeated the Yugoslavian National Army. Potem sem šla pogledati njihovo spletno stran. ANSI je kratica za avtonomni nacionalisti Slovenije. Tukaj promovirajo še druge organizacije, ki kot oni sledijo istim rasističnim in seksualnim diskriminacijam. Ali vsak Slovenec razmišlja kakor oni? Well, I don't think that this kind of racial thinking represents Slovenia because I think Slovenians are becoming more and more patient and tolerant and I mean, I have friends that are in a relationship with, for example, people from Europe, from Africa, and not a lot of people would think that is weird or inappropriate. Če bi to predstavljalo Slovenijo, bi tudi jaz bil zelo žalosten, ampak mislim, da ne, zato ker je Ljubljana dokaj odprto in strpno mesto in se je skozi zgodovino srečevalo, že v zgodovini se je srečevalo mnogo kultur in od to tudi slovenska strpnost.
mislim, ljubljanska še posebej, no. In mislim, da to ne spada zrak, ja. Ni prijetno, no, ker se mi to ne zdi prav. Zdi se mi, da bi pač morali sprejemati pač vse ljudi take kot so, ker pač na podlagi barve kože še ne vemo, kakšno dejansko je. In ga moramo še razpoznati in ko pač človeka spoznaš, vidiš, ali je dober ali slab in pač so lahko slabi ljudje beli in črni in pač azijci in vse en. Tako da pač meni ni prijetno, no, in upam, da je tega čim manj. Pa tudi se mi pač zdi, pa, da večina ljudi sicer tega sploh ne opazi oziroma ne dojema tega sporočila tako, kot je namenjeno, ampak po mojem si bolj sam prebere, ne vem, antirasisti in si misli, oko, fajn, da smo pač, da nismo rasisti in smo pač za vse in to je to, tako da po mojem sploh ne dojamejo pomena. Me je pa mogoče malo sram in oziroma se posaja čarost. Yeah, I think racism is present in all countries and those are individuals who in one way feel oppressed or they fear certain things and that's just the way they express that fear and perhaps there are certain groups in which they feel more comfortable because they are more powerful or something in a way, but it definitely does not represent all of us. Ja, priporočala bi jim, da pač se malo odprejo in da grejo v svet in da vidijo, da pač ni nič narobe, če pač se družimo tudi z drugimi ljudmi, ki pač niso taki kot mi in da se lahko od njih naučimo. Dobro torej, ne strinjajo se vsi z njimi. Zakaj ustrajajo s tem izgovorom nacionalnosti? Bolj ko o tem razmišljam, manj ne razumem. Česa se tako bojijo? Ločenost, osamljenost, strah. To začenja imeti smisel. Tisti, ki je napisal ta grafit, je bil prestrašen. Strah ga je bilo osamljenosti. Na ta problem sem naletela, ko sem poslušala, kaj mi imajo povedati zidovi. In enako sem našla tudi odgovor. Rešitev za ločenost in strah je v naših srcih. Vsi smo isti.